20. Liv. Jubilejni 20. Ljubljanski mednarodni filmski festival. Od srede 11. do nedelje 22. novembra. Martin, danes smo si ogledali vaš film Mož, ki je premagal Amazonko. Najprej hvala lepa za tako lep film, za tak podvig. Kakšne so reakcije na ta film do zdaj? Ja, po svetu je bilo pač to skupaj na veliko presenečenje za mene. Že na Sundance-u v Utah, v ameriški državi, v Park City-u, ki je bila prva premiera. Prva premiera je bila sicer samo za novinarje. In seveda, reakcije so bile sicer kar spodbudne, ampak seveda, drugi screening, ko je pa bil, ne, so pa ljudje stali in jaz sem bil, sem šle po koncu kocine, potem naslednji screening, ki je bil v dvorani, ki še večje od te, ljudje so stali pol ure, ne, recimo, ne, to nisem doživel, čeprav pa se je to dogajalo tudi v Toronto, v Edinburghu, v Londonu, bilo je v Moskvi, recimo, presenečen je bilo zame tudi arabski svet, ki sem se bal. Ker preveč so me predstavili, da pijem, da sem pijen za volanom, to ne rad slišim, ampak to ni moja zgodba, več to je ameriška Hollywood. Jaz nisem me vplival na film. Naredi so zgodbo v meni, ki so, kakor so me videli, američani oni. Videli so me v redu, jaz sem res, jaz pijem, so da spopijem, tudi flašo ali pa več, ne, ampak nisem pijen, ne. Da niti pijen ne vozem, ne, policija pa to nima upravka z mano, nič, nikoli ne povzročam nič. Tle sem se malo bal na reakcije tega muslimanskega sveta, ampak zanimivo, v tistih belih gvantih so prišli, so vstali, so ploskali. Imeli smo 15 minut časa na razpolago, govoril sem uro 25 minut, potem smo morali res zapustiti dvorano, ker so že drugi not. In zdaj smo bili v Katarju pred dnevi, ne, in moram reči, da zdaj imam vabila za Dubaj pa za Abu Dhabi zaradi tega. Ljudje sprejemajo film, no zdaj se praktično se bojim, kako bo reagirala na to Brazilija, ki je zelo euforična, to je pa najbolj euforična država na svetu. Tukaj je največ energije. Ne? In jaz, ko sem že končel, ko sem plaval v Braziliji, si vidi razlika Peru, malo bolj mirno, potem pa Brazilija poka. Ne? In, mislim, v Braziliji, ko bom prišel, to bo... se zelo veselim in tudi bojim tega dogodka, ne? Ker drugo leto gremo v Južno Ameriko. Videli smo v filmu vse posod, kjer ste se pojavljali, ljudje so vas navdušeno sprejemali, z vami delili to v bistvu težko pot. Je to navdušenje, ki ste ga doživljali med potjo, približno podobno temu navdušenju, ki ga zdaj doživlja filma, so to neke čist različne dimenzije? Ja, bile so velike euforije med potjo, res navdušenja. Nepopisno, tisoče ljudi to prišlo, ne. Vsak te hoče potipati. Samo človek je utrujen, to sem tako utrujen. Res se veseliš tako podzavesti, ti se slišiš to. Ampak jaz nisem bil, jaz sem bil odštekan to skoraj. Bil sem čisto v nekem drugem svetu. Jaz sem sprejemal te ovacije ljudi, še zdaj slišim to, ne, kako prihaja. Kako so indijanci, ne, to so najbolj taki, so me tako božal, neko jaz zdaj njo. Oni niso kot tako prišli, ne, tako nečeš. Zelo spoštljivo, ne, jaz sem prišel iz vode kot neki demon. To so stali, ne, so se malo bali, potem pa sem prišel do njih, tako počas pride do mene, ne. Kakšen hod pes in smo bili zelo na nivoju. To je Amazonka, že beseda Amazonka ima veliko moč. Da sem pa naredil, premagal to Amazonko, je pa za mnoge narode sveta velik dogodek, sploh ker je povezan z ekološko, ki svet potrebuje to danes. Da sem dal informacijo v svet, kaj se v bistvu dogaja, ker ljudje ne poznajo tega. In sem zelo vesel na, v Sloveniji tudi, da so ljudje prebrali dosto filmu, da so prišli pogledati, da si nekako po 30 letih mojega plavanja ustvaril neko mnenje v meni.
to mi je všeč. No. Da ne bo mnenje neko negativno ali pa celo deljeno, mnogo, če vedno bom, pa mislim, da po tem filmu mnogo manj. Ker v filmu vas na eni strani predstavljajo kot tega superheroja, ki plava največje svetovne reke, na drugi strani ste predstavljeni v luči borca za ohranjanje narave, za ohranjanje stika za naravo z indijanci, s prvobitnim. Kje se vi vidite? Ste oboje ali ste mogoče česa več? Je pravo vprašanje. Ne? Že recimo, ko sem plaval Donavo, po teh vojnah sem plaval, se reče Swimming for Peace, Wrenching in Water. Imamo moto. In sem šel s tem, sem se malo bal, sem bil v Bilju, v Srbiji dol, ne? Pa so me izjemno lepo sprejeli. Potem se je zgodil 11. september, ne? Po Mississippiju. Jaz sem se bal, reč, da sem prišel v Ameriko plavati zato, da se ne, ljudje zavedene tega ne delajo. So to neumne zgodbe, ne? Jaz sem se matral, da sem priplaval v Mississippi. Ljudje so se matrali, so zgradbene, potem pa pride norci, ki vse zrušijo, ne? Jaz sem se bal, da me bojo nagnali iz Amerike v začetku. Med drugim sem tudi to povedal. Potem sem pa vedel, da so to na prve strani dajali. Tudi vse televizije. In sem pa malo več povedal o tem. Sem pa malo korajžo dobil. In to me je neslo potem. Ne? Tudi na Amazoniji sem se bal reči, da sem to zato, da informiram svet, kaj se dogaja. Ker veliko ljudi so ubili zaradi tega. Ampak tle je bila pa zgodba drugače. Jaz sem pač rekel, da ne želim ljudi strandati, jim vzeti to, kar imajo. Hočem ljudi naučiti, plačati, tukaj treba ustanoviti podjetja, firme, da bo to teklo, da bodo to strokovnjaki delali, ne pa neki ljudje, ki spravljajo denar v žep, velike denarje, oni pa komaj živijo. In ko sem to začel govoriti, je Brazilija to sprejemala. Izjemno, ne. In takrat sem vedel, da postaneš v bistvu del njih. Vsi največji lopovi, rekel, barabe, kakorkoli so tam, so mi v bistvu sprejeli za svojega. Nisem bil njihov sovražnik. To je, ne. In recimo dobiš eno ceno na koncu, vsi pridivke, tudi tisti, ki hoče kaj ukras pa to, ne. Ampak dobiš en občutek enega spoštovanja. Kaj pa ta, če smemo vprašati, na koncu filma smo slišali omenjeno to četrto dimenzijo. Verjamem, da bo veliko gledalcev zanimalo, kaj je ta četrta dimenzija, kaj se je v vas dogajalo na koncu tega dolgega potovanja. To je tako, ne. Jaz imam mogoče nekaj več v sebi, kot imajo drugi. Ali sem se rodil tak, ali sem se naučil tega po vseh teh letih. Jaz sem imel trpel hude bolečine, ko sem plaval. Če koga na svetu tako bolelo, peklo v ustih in tako kot je mene, najres roko dvigne, jaz ne poznam nobenega. Jaz sem se sam sebe učil, kako premagovati te stvari. Šel sem en korak više. Prišel nek svet svoj, ki bi bo rekel četrta dimenzija. V kateri živim jaz, plavam, jaz se ukvarjam sam s sabo in premagujem težave. Ljudje težko razumejo to, ne? Vsi tudi na neki meji blaznosti si, ne? Pa še vedno te misel, možgani te vodijo naprej. Te vodijo ta moč misli, moč energije, glavno v te četrti dimenziji, ko sem izjemno močan. Moje telo je utrujeno, mišljice so prazne, ampak ta moč te pa nese. Iz tle črpaš energijo. In žival crkne, ker ne ima te sposobnosti. Jaz sem se tega naučil, sam. Tudi pogovarjal sem se z mnogimi drugimi, da smo se počasem razumeli. In danes lahko te stvari malo bolj obelodanim. Jih bom tudi v knjigi, ker bomo izdali skupaj s Keti novo knjigo izhajal. In bi te stvari rad malo bolj osebno povedal. Ne sem tako zgodba maconka, štar, dnevnik, tako naprej, ampak Martin Strel se je rodil in je danes tak. Kaj vse ta posledica prinesla? En psihološki moment. Ki je za mnoge ljudi množice mogoče danes tudi zelo pomemben, kaj ti mnogi tik pod vrhom odnehajo. Jaz pa predavam, kot motivational speaker, pa predavam, ne, da to ni dobro odnehati, da so razni prijemi, kako si pomagati, da obstaneš na nekem nivoju, da splavaš, se reče. Zaživite s festivalom.